Danes smo že nekajkrat omenila, da se tudi jutranjiki občasno prevelevimo v turistične vodnike. In Andrej, ti si vodil po našem RTV centru Marca za festival sprehodov, mi pa prejšnji petek, in to si bomo lahko tudi kmalo ogledali. Me pa zanima, glede na to, da sva poskusila že jaz, pa ti, ne? Kaj praviš o tem delu? Odlično, če je dobra družba, je super. Sicer pa na svežem zraku si med ljudmi ogleduješ si spomenike, stara mestna jedra. Kaj je lahko lepšega? No in kako to počnejo takšni profesionalni turistični vodniki, pa nama bo razložil naj naslednji gost, ki je zmagal na državnem tekmovanju za mladega turističnega vodnika. Tekmovanje Turistična zveza Slovenije organizira že 10. leto, namenjeno pa je mladim med 15. in 29. letom, ki se želijo novih izkušenj in znanj iz turističnega vodenja po Sloveniji. Dobro jutro želiva letošnjemu zmagovalcu, dijaku 4. letnika šolskega centra Velenje, Benjaminu Mrzdovniku. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako poteka takšno tekmovanje? Sploh nisem vedel, da imate turistični vodniki, mladi turistični vodniki med seboj tekmovanje. Ja, mi dva se več ne kvalificiramo. Ja, ne. Da nisva konkurenca. Tudi mi med seboj tekmujemo. Moram reči, da je tekmovanje je zelo zanimivo. Na tekmovanje so zmeri kar ene take obsežne priprave. Treba je pripraviti več seminarskih nalog. Eno za svoj domači kraj, eno za tisti izbrani kraj, ki je vsako leto drugačen. Letos je bila Škofja Loka, lansko leto recimo je bil Slovengradec. In ja, bom rekel, obsežno je tekmovanje predvsem po znanju, ki ga moraš človek, turistični vodnik, sprocesirati, da potem to kvalitetno odvodiš in nalogo opraviš. In kako potem poteka samo tekmovanje? Pridete tja in? Tako, pridemo tja. Zdaj, priprave na tekmovanje, samo tekmovanje so take, da dobimo mesto razdeljeno na več delov. V letos je bilo 12 različnih odsekov. In potem na dan tekmovanja prideš na prizorišče, izžrebaš en naključen odsek, imaš par minut za pripravo in potem akcija in gremo. To ni vaše prvo tekmovanje. Lani ste se ga tudi udeležili. Bili ste drugi, letos prvi. Tako, je tako. Vas to tudi zanima? Kot turistični vodnik? Tako, kot poklic. Ja, jaz bom rekel, po mojem ima turizem kar eno tako dobro prihodnost. Predvsem zdaj bom rekel, potem, ko je ta COVID malo odšel stran, se mi zdi, da je turizem spet v razcvetu in je definitivno ena panoga, kjer je prihodnost in tudi kjer so službe in vse skupaj. Ja, mene pa zanima, kaj pravzaprav počne mlad turistični vodnik? Zakaj recimo je drugačen od nekoga, ki je star? Že kar malo več, da ne bom rekla kakšnih let. Bom rekel, mlad turistični vodnik je v osnovi tukaj, bom rekel, kako bi se izrazil, neka praksa. Učiš se od tistih izkušenih starejših vodnikov. Zdaj črpaš priprave na vodenje, črpaš znanje iz različnih odaj, knjig. Danes imamo tak ali tak internet, tak vse gor najdemo. Bom pa rekel, turistični vodnik se podzavestno uči celo življenje. Že ko gledamo izobraževalne, poljudnoznanstvene oddaje, beremo časopise, nehote, recimo vsaj tako sem jaz izkušnjo, že izvemo kak podatek o kraju, ko sploh še tist moment ne vemo, da ga bomo vodili. Ampak potem pa to pride prav. Kaj se vam zdi najbolj pomembno, da mora turistični vodnik imeti, kaj znati, katere talente? Sodoben turistični vodnik, sodoben turistični vodnik. Kaj je to? Bom rekel, turistični vodnik mora imeti seveda precej znanja v tisti destinaciji, ki jo vodi, predvsem pa mora imeti to neko iznajdljivost in se možnost nekako prilagoditi trenutku, ki se zgodi, ker to je nepredvidljivo. Lahko se karkoli zgodi, lahko je v skupini kaj narobe, lahko je vreme se naenkrat spremeni in moraš biti pripravljen se nekako prilagoditi na vse te situacije. Je pa to definitivno eno tako, bom rekel, poslanstvo. Za mene je to nek življenjski poklic zaradi tega, ker dejansko ljudi vodiš po kraju in na tak način, ko boš ti njen kraj predstavil, na tak način bo tudi njim ostal v spominu. Tako da, če dobro predstaviš, se bodo še radi vrnili nazaj. Vi ste stari komaj 18 let, ste dijak šolskega centra Velenje, ampak imate pa takšno posebno smer gastronomija in turizem. So takšni, recimo rečemo, takšni programi lažji za pripravo na takšno turistično potovanje, kot če bi šel nekdo, ki recimo hodi na kakšno gimnazijo ali tehnično šolo? Bom takole, vse, kaj vas pripravlja na to? Vse je mogoče. Tudi na tekmovanju so bili nekateri v lastni režiji, ko sploh niso hodili na kako šolo. Ampak je pa definitivno lažje, ker se s profesorji že pri pouku, že tudi nasploh v učnem načrtu ob tem učimo,
pripravljamo na to, seveda pol, ko se pa na tekmovanje pripravimo, je pitak ekstra poudarek na tem. Tako da. Ja, živimo v svetu digitalizacije, vedno več je, pa ne samo pametnih telefonov, tudi pametnih programov. Kakšna je prihodnost tega poklica? Ja, po vašem mnenju, zdaj, če bomo imeli vsak lahko na telefonu nekaj, kar nas bo vodilo skozi mesto in nam zelo podobno razlagalo kot človek. Ja, ampak vseeno, po mojem mnenju, manjka, zmeri bo prisoten tisti nek človeški stik. Če se bo recimo v skupini kaj zgodilo, sej telefon se ne bo znal v nekem primernem času, vsaj zdaj še ne, odzvati, lahko da se bo v prihodnosti. Prihodnost je res velik pojem. Ne. Mislim, da moramo turistični vodniki, predvsem pa mladi turistični vodniki, izkoristiti to tehnologijo in nekako uporabiti sebi v prid, pa tudi zato, da je potem skupini bolj zanimivo samo vodo. Prvo mesto ste osvojili na tekmovanju, ki je potekalo v Škofji Loki. Tako. Kje pa je najbolj prijetno voditi? Katere ture imate najraje? Jaz bom rekel, da imam najraje ture po mojih domačih krajih. Jaz prihajam iz Dravograda, iz Koroške, tako da večkrat sem že po Slovengradcu vodo, tudi po Dravogradu smo že šli za šolo, tako da tu po domačih krajih. Kaj priporočate recimo takole? Kaj si moramo gledati v vaših koncih? Ja, v naših koncih, če gremo v Slovengradec, imamo recimo muzej štirih kovačev, potem imamo Perger. Super. Perger slaščičarstvo, to je že tradicija. Potem imamo v Dravogradu, imamo recimo Estapovske zapore, dvorec Bukovje. Res, kar nekaj Koroška ponuja, ampak treba priti pogledati. Tako, za konec mi samo to zanima. Kaj vas pa sicer zanima v življenju? 18 let? Matura stari, bo. Verjetno, pa matura bo, pa zdaj to vodenje, verjetno to ni center ali pa vesolje. Vašega življenja? Ne, jaz obiskujem zraven tudi, vzporedno se izobražujem v glasbeni šoli, srednja glasbena, igram harmoniko, tudi zaključni letnik in bom šel verjetno naprej v tej glasbeni smeri. Še pa razmišljam, ali bo to Ljubljana, ali bo Maribor, pa je, da je Maribor najboljše mesto v Sloveniji, tak da. Svoje nekaj smišala. To včasih, ja. Hvala, ja, hvala lepa in veliko uspeha želiva, ne? Sploh v tem letu, ki bo tako pomembno. Hvala lepa.